Tako, dobrodošli nazaj. Preden nadaljujemo za naslednjo delavnico, torej še enkrat informacije o klepetu v srečanju. Imate še zmeraj na voljo listo prisotnosti, na katero se lahko upišete za tiste, ki še tega niste storili. Pa tudi dogovorili smo se, da bodo gradiva v prihodnjih dneh objavljena pri dogodku, torej na portalu Izpopolni um, preko, torej na dogodku, preko katerega ste se pravzaprav prijavili na današnji dogodek in pa tudi v ekipi, torej Microsoft Teams ekipi, med datotekami. Torej tudi tam boste v prihodnjih dneh našli gradiva z današnjega dogodka. Sedaj pa lepo pozdravljam gospo Jernejo Grašič in pa gospoda Miloša Petroviča iz Univerzitetne knjižnice Maribor, ki bosta v naslednjih 90 minutah govorila o orodjih za delo z informacijskimi viri, torej Umnik, Browse in PubMed, pa tudi študijski literaturi v Moodlu in pa o navajanju virov s pomočjo EndNote. Izvolite. Hvala, Danila. Moje ime je Miloš Petrovič, v Univerzitetni knjižnici sem zadolžen za različne discipline z področja družboslovja in najboljše, da kar podelim svojo predstavitev z vami. Upam, da se vidi. Ja, zelo vredno se vidi. Dobro, odlično. Torej, najprej bi čestital vsem za odločitev za doktorski študij, kajti zavestno ste se odločili, da stopite na pot več let trajajočega težkega dela in odpovedovanja. Zdelo se vam bo, da je na tej poti več frustracij kot pa nagrad, vendar vidite, da je to enkratna in neponovljiva življenjska izkušnja, ki jo boste pridobili. Poleg tega vidite tudi to, da na tej poti ne boste sami. Na tej poti bo na prvem mestu vaš mentor, ki ga boste v naslednjih letih bolj spoznali kot mogoče kakšnega prijatelja. Na drugem mestu seveda smo tudi mi knjižničarji, ki vam lahko olajšamo, ne moremo sicer odzeti bremena vašega dela, vendar marsičem olajšamo in skrajšamo pot do recimo željenih informacijskih virov. In ne pozabite pri tem tudi seveda na vaše kolege z doktorskega študija, ki so vam lahko v pomoč, kajti skupinsko delo dosti krat prinese rešitve, do katerih sami se zelo težko dokopljate. In pa seveda različna akademska socialna okolja. Kot boste videli na nadaljevanju, vam to tudi marsikdaj skrajša pot do nekaterih informacij. Zdaj, živimo v dobi informacijske prenasičenosti. Že na začetku je pravzaprav v prvem predavanju moja sodelavka Mateja vam postavila tudi vprašanje, kje iščete. In sami mislim, da se vsi dobro zavedamo, da je danes informacija ogromna. Vendar, nekateri imajo drugačen pogled na to, recimo tole, ne? Da v bistvu ne gre za informacijsko prenasičenost, ampak da gre pravzaprav za to, da nimamo pravih filtrov, da bi to uredili na primeren način. In namen današnje moje predstavitve je mogoče ravno to, da vam pokažem nekatere te narekovajih filtre, ki vam bodo olajšali vaše delo pri doktorskem študiju. Najboljše, kar pogledamo, te tri točke lahko neutrudno ponavljam vedno, ki se mi zdijo, da so esenca tega vašega dela in našega početja. Skratka, verjamem, da ste vsi vpisani v knjižnico, prav tako pa verjamem, da je še vedno kdo med vami, ki nima urejenega oddaljenega dostopa. Zdaj, še posebej v tem času epidemije, ko smo vsi prikovani pravzaprav na svoja domača okolja,
prihaja še dosti bolj izrazil ta potreba po oddaljenem dostopu. Se pravi, to je to, kar vam omogoča, da pravzaprav doma delate enako vredno, kot če bi delali na računalniku Univerze v Mariboru. Naslednje je informacijski viri. Ne? Mogoče to zveni kot kak dober tržni slogan, Google je dober, Google Scholar je boljši, Umnik je najboljši. Vendar, kot boste videli, je pametna uporaba vseh teh treh, oziroma še drugih aplikacij, orodij, ki so vam na voljo, prinaša najboljše rezultate. In pa, kar je najpomembneje na koncu, na citiranje, s tem dokazujete poznavanje relevantne literature, dokazujete svojo intelektualno poštenost in se s tem izognete največjemu akademskemu grehu, to je plagiatorstvo. Zdaj pa poglejmo, katere so ti, kje so ti vsi, vsa ta orodja, ki so nam na voljo. Se pravi, to, kar smo že skozi govorili, Google, ki ga omenjamo vsi, včasih se ga sramujemo, kot da je to greh, ampak se moramo zavedati seveda njegovih prednosti in slabosti. Ne? Definitivno je prednost, da išče po celotnem spletu. Je brezplačen, enostavno za uporabo, ima zelo dober algoritem, ampak seveda njegova uporaba je najbolj primerna pravzaprav za uradne in primarne vire, kot so vladne spletne strani, strani različnih organizacij, tam, kjer iščete neka trdna dejstva, ki so priznana, tu mu pravzaprav ni para. Ampak proti njemu pa govori to, da je kredibilno zviro dosti krat prašljiva. Rezultati vsebujejo proste in sponzorirane povezave, kar vsi opazimo. No? Težko je najti in identificirati znanstvene vire. In vsebina ni organizirana. Kakorkoli se nam zdi, da ko damo neko poizvedbo v Google, da nam je on smiselno prikazal rezultate, to ni nujno tako. Še posebej pa ne na prvih straneh, recimo. Ne? Mogoče je vaš relevanten podatek, ki ga iščete, nek skrit nekje na 25. strani, ker nažalost ni dobil primerne relevance v njegovem algoritmu. Ampak skratka, ampak ko uporabljate Google, bi predlagal, da se poskušate omejiti, da uporabite vse tiste stvari, kot so recimo vsaj tile gumbki, da ne iščete po celotnem njegovem indeksu. Recimo ta enostavna poizvedba LO vam bo prinesla 43 milijard rezultatov. Mislim, to je grozna številka. Ne? Ima tudi možnost nastavitev za napredno iskanje, za omejevanje po jeziku in tako naprej. Tudi tega se poslužujete. S tem boste bistveno zmanjšali število rezultatov in število strani, ki jih boste morali pregledovati. In pa seveda, glede na ažurnost rezultatov uporabljate časovno omejitev. Se pravi, če potrebujete neke zelo ažurne podatke, ne iščete seveda po celotnem, no? Ampak si dajte omejiti na relevanten časovni podatek, kot je v zadnjih 24 urah ali pa zadnji teden, mesec in podobno. No? Google Scholar, definitivno boljši izbor, kar se tiče znanstvenih podatkov, saj je v glavnem omejen na znanstveno literaturo. Ne? Ampak on ima to uporabljal zelo širok pojem, te znanstvene literature. Med drugim indeksira informacije, repozitorije in tak naprej, kjer ni nujno, da je vsaka informacija, ki je tam shranjena, tudi znanstvena. Ne? Prav tako je brezplačen, ima enostavno za uporabo in ima dober algoritem. Njegova prednost je pa ta, da ga je možno povezati s knjižničnimi viri. To bom v naslednjih dveh slajdih pokazal. In se mi zdi, da ko pravzaprav iščete po Google Scholarju in ste na računalniku Univerze v Mariboru, ne rabite nič narediti. Ne? Ampak tudi pri njemu je omejevanje iskanja težko. Vsej nima veliko filtrov, s katerimi bi lahko poizvedbo omejili. Dosti krat polni tekst ni dostopen. To se pravzaprav dosti krat zgodi. Vsebina ni organizirana, kljub videzu, ampak če bi bilo več filtrov, bi mogoče tudi bilo lažje to narediti. Ne? In pa težko identificirati recenzirane vire.
Torej, za oddaljenost, zdaj, ko ste doma, pa morate, morate v nastavitvah Google Scholarja. Zdaj, imate angliško verzijo, bo pisalo Library Links, če uporabljate slovensko, pa povezava na knjižnico. Vnesete Maribor ali pa Univerza in potem izberete, odkljukate tole Univerza v Mariboru celotno besedilo. To vam bo omogočilo, da ko boste delali poizvedbe v Google Scholarju, da se vam bo na desni strani pokazala, ki imate vi dostop do celotnega besedila. Se pravi, če se vam izpiše celotno besedilo Univerze v Mariboru, kliknete na to, na to ikono, ne na sam članek, ker vas pelje neposredno v, ali na stran založnika ali kako drugo stran. Se pravi, vedno kliknite na to ikono. Večkrat bo teh ikon več, kar pomeni, da imate tudi širši izbor, ker se pač ta tekst nahaja na več različnih mestih. In Google Scholar ima en zanimiv gumbek, related articles ali sorodni članki, ki vam včasih omogoča, da vaša poizvedbo malo razširite na isto temo, se pravi, po nekem algoritmu poišče to sorodnost s tem člankom, ali je to bilo kje citirano, ali uporablja podobno besedoslove ali kaj podobnega. Torej, zdaj je malo težji del, ko je govora o umniku. Umnik je naše orodje za odkrivanje informacij, tudi Mateja je govorila o njemu. Problem je zdaj seveda tale, da konc leta takšen umnik, kot ga imamo sedaj, ne bo več. Z 1.1.2021 bo imel nov izgled in novega ponudnika. Ampak o tem pokazal bom oba. V osnovi je zadeva podobna, se pravi, oba delata iščeta po specializiranih znanstvenih podatkovnih bazah. Kontekst je brezplačen za zaposlene na univerzi. Vsebino, kot sami veste, te podatkovne baze se razvijajo že od 70-ih let naprej, organizirajo in vzdržujejo eksperti. Na voljo je veliko omejevalnikov in enostavno je identificiranje recenziranih tekstov. Vse imate en gumbek, kjer piše, izberite samo recenzirane tekste. Nekaj je seveda razlogov ne proti temu, da se bi uporabljalo, ampak da ste pravzaprav, da se zavedate, na začetku, ravno zaradi tega, ker je toliko omejevalnikov, je malo težja navigacija, sploh, ko začnete uporabljati. Različni so tudi lahko uporabniški vmesniki, kajti, kot veste, je umnik sestavljen pravzaprav iz vseh virov, ki jih naročamo na Univerzi Maribor in to so tudi različne podatkovne baze. V umniku iščemo, pač, kadar iščemo po celotnem umniku, iščemo z določenim naborom. Kadar pa iščemo v posameznih bazah, pa imajo te svoje zakonitosti, uporabo kontroliranih besed in tako naprej. To se pravi, najprej se treba naučiti uporabljati te omejevalnike, da dobimo najboljše in smiselne rezultate. To zahteva nekaj dela, ampak so rezultati mnogo boljši kot pri Google in Google Scholarju. In to, kar sem prej že omenil, poznati je treba bazo, po kateri iščemo. Nekatere so zelo razvite, imajo kontroliran besednjak, lahko mešate ključne besede z termini, prostimi besedami in tako naprej. Trenutno zgleda naša spletna stran, kjer imate dostop do umnika takole. Torej, nakratko, večina virov, ki jih naroča Univerza v Mariboru, se nahaja v umniku. Za večji nadzor nad iskalno strategijo uporabljate napredno iskanje. To definitivno je velika prednost kot tisto Googlovo eno polje. Z omejevanjem iskanja glede na vrsto vira, čas, jezik in polni tekst izboljšate natančnost. Če vi na začetku svoje vaše ali disertacije ali nekega dela, ki ga delate, potrebujete več podatkov, boste seveda te filtre imeli neomejene. Zato, da si ustvarite en pregled nad informacijskimi viri, ki se nahajajo na tem področju. Vendar boste potem želeli to vse bolj ožati, da dobite dejansko res tiste relevantne informacijske vire. In seveda, na začetku, poln tekst je ponavadi glavni cilj naših poizvedb. Čeprav tako pravim, na začetku, ko delate poizvedbo, so pomembni tudi viri, kjer tudi nimate dostopa do polnega teksta, ampak
S tem, ko veste, da se nekje nahaja, si ga lahko mogoče izposojite po medijotični izposoji ali na kakšen drug način, čeprav ga ne priporočamo, kot je recimo C-Hub. In pa vedno se prijavite v sistem, ker vam to omogoča v uporabo dodatnih funkcionalnosti. To pomeni, umnik pozna tudi drugo prijavo. To je tukaj v desnem zgornjem kotu, ki je brezplačna, omogoča pa vam dodatne funkcionalnosti, ki so shranjevanje rezultatov iskanja in iskalne strategije. To je zelo pomembno, še posebej pri doktorski disertaciji, ki bo trajala več let in se ne boste vedno mogli spomniti vseh iskalnih strategij, ki ste jih uporabili v določenem obdobju in so vam prinesla dobre rezultate. Zato je dobro, da si jih shranite in jih periodično ponavljate. Da bi bilo to lažje, je možno tu ustvariti e-poštna opozorila, se pravi, iskalna strategija, ki je shranjena, če ji dodate e-poštno opozorilo, bo v bistvu se ta poizvedba periodično izvajala avtomatsko. Se pravi, vi si lahko nastavite neki časovni interval, en teden, tri tedne, tri mesece, tako kot vam odgovarja in glede na vire, ki jih imate na razpolago, in vas po e-pošti opozori, da je bila izvedena nova poizvedba in lahko pogledate rezultate. In lahko si organizirate vsa ta raziskovanja tudi v mape, ki si jih delite s svojimi kolegi in pa dostopate do shranjenih raziskav na daljavo. Tudi to je pomembno, mogoče še bolj takrat, ko ta epidemija premagana in bomo lahko spet potovali na različna izobraževanja, izmenjave v tujino in boste želeli pokazati kolegom na tuji univerzi vaše rezultate in boste lahko na daljavo dostopali do svoje mape. Tako izgleda vaša osebna mapa, trenutno. Na levi strani so kategorije virov, ki jih imate izposojene ali shranjene. Od spodaj, v levem kotu, so mape, ki ste si jih ustvarili in v katere shranjujete vaše informacijske vire. Na desni strani so standardni gumbki, s katerimi lahko te vire pošljete po e-pošti, shranite na računalnik ali izvozite v orodje za reference. Torej, še enkrat in mogoče še bom na koncu ponovil oddaljen dostop, uredite si to. To je nujen pogoj za uspešno delo sedaj od doma. Tako pa bo zgledal oziroma že zgleda novi umnik, kajti na tem spletnem naslovu ga pravzaprav lahko že začnete uporabljati. Novi ponudnik bo seveda, glede na izgled, ki ga vidite, Izum s Cobisom, spravi glede na spletni naslov, ki ga vidite. Za to platformo so se odločile pravzaprav vse slovenske univerze. Trenutno še ni, bom rekel, tako funkcionalen, kot je sedanji umnik, vendar je stvar v razvoju in upamo, da bo uspešno nadomestil sedanjega. Se pravi, tudi tukaj se lahko, ne da se lahko, ampak se od doma morate prijaviti, kadar ste na računalniku univerze, to ni potrebno. Razen sveda, če želite uporabljati osebno mapo oziroma v tem primeru poličnica. Se pravi, prijava poteka preko moje knjižnice ali preko teh spodnjih gumbkov, preko Arnes identitete, preko Googla, Facebooka in spletnega naslova. Na nek način je to sedaj umnik ustvarjen kot nek portal, informacijski portal, kjer imate zdaj dostop do stvari, ki jih pravzaprav že poznate. Vse ste uporabljali tudi te faktore vpliva serijskih publikacij, potem bibliografije osebne, ko bi si imeti. Lahko si tudi ogledate rezultate zadnjega iskanja in vaše zgodovine iskanj, ki si jih tudi lahko shranjujete. Lahko brskate po različnih repozitorij od digitalne knjižnice Univerze v Mariboru, repozitorija univerzitne knjižnice in pa dostopate do nacionalnega portala odprte znanosti. To so vse stvari, ki jih poznate pravzaprav. Tudi lahko dostopate do naših raziskovalnih vodičev, ki jih bom predstavil na koncu, ki vam lahko pomagajo ravno z takimi informacijami, o katerih tudi danes govorimo. Recimo dostop do elektronskih virov je naredila kolegica Brina,
in vam na enem mestu prikazuje pravzaprav vse relevantne informacije o tem, kako dostopate do katerega vira, kako uporabljate razširitve v Chromu, Firefoxu, kako uporabljate browsing in tako naprej. Lahko vam povem recimo, da so in digitalna knjižnica, vodič digitalne knjižnice Univerze Maribor in dostop do elektronskih virov najbolj ogledana vodiča. V letošnjem letu imata prvi 13 tisoč ogledov, drugi 12 tisoč ogledov, kar je za našo univerzo zelo dober podatek. Torej, tako pa zgleda, ko smo naredili po izvedbo. Na levi strani so, se nahajajo ti omejevalniki. Podobno kot sedaj v starem umniku si lahko omejite po različnih kriterijih. Se pravi, ali če iščete celotno besedilo, ali želite recenzirane vire, ali želite članke v reviji, knjige, elektronske, skratka, omejevalnikov je ogromno. Na desni strani so gumbki, ki vam kažejo dostopnost gradiva. Torej, če imate tole celotno besedilo in odkljukano, pomeni, da s klikom na ta gumbek pridete neposredno do polnega teksta. Od spodaj je še en gumb, celotna revija, kadar se ta pokaže, lahko dostopate preko tega gumba v aplikacijo Browsing, kjer se nahaja celotna revija. Tudi aplikacijo Browsing bom kasneje pokazal. Zdaj namesto osebne mape umnik, novi umnik uporablja polica. To se pravi tukaj v tem kotu, gradivo odkljukate in si ga prenesete na svojo polico. Prav tako si lahko shranite svojo iskalno strategijo, to je gumbek zraven. Vse to skupaj urejate v vašem osebnem profilu, zato se morate pravzaprav prijaviti, da si lahko te nastavitve nastavite. Se pravi in, svojo, in moja polica in moja iskanja, in tudi drugače nastavitve, kako naj izgleda ta umnik, se pravi število zadetkov na strani in podobno. Tako pa izgleda potem ta moja polica. Kot vidite, si jih lahko ustvarjate z podobno kot mape, z različnimi imeni, ki vam nekaj povedo. Tile gumbki od spodaj povedo, da lahko te zadetke odstranite, si jih lahko prikažete na vašem ekranu, lahko jih prav tako pošljete po elektronski pošti ali izvozite v RIS format za prenos v orodje za reference ali v Excel celo, če imate takšen način dela. Lahko si tudi gradivo predstavljate med različnimi policami. Tudi ta funkcionalnost je zanimiva. Moja opomba. Na, pri vsakem gradivu si lahko pišete opombo. To je pomembno in je en izmed načinov, recimo, kako pravzaprav študirate vaše informacijske vire, na, ki jih boste uporabili pri vaši doktorski disertaciji. Pomembno je, na, da na, človekov spomin je zelo varljiva kategorija. Kadar preberemo nekaj, da si pravzaprav sproti zapisujemo, na, ali to storimo neposredno tukaj, kar v umniku, obstaja tudi svoja druga možnost, da si to, da to naredimo v orodju za reference, recimo EndNote, Mendeley, podpira to anotirano bibliografijo. To nam bo bistveno skrajšalo čas potem, ko bomo morali pravzaprav delati neke povzetke nekih poglavij in se ne bomo spomnili točno, kaj je v nekem članku bilo napisano. Tukaj vam je lahko to veliko pomoč. Torej, to so ta moja iskanja, ki si jih lahko shranite, se pravi kompletna strategija iskalna, in si to tudi kadarkoli prikličete. Naslednji del predstavitve bo seveda tudi o nekaterih zanimivih aplikacijah in razširitvah, ki jih lahko uporabljate. Browsing je aplikacija, ki jo že nekaj let uporabljam na Univerzi Mariboru. Je aplikacija za delo z znanstvenimi revijami in deluje na tablicah, mobilnih telefonih in namiznih računalnikih. Prav tako podpira Apple iOS pa in Android. In je pravzaprav za tiste, ki še ne poznate, upam, da prvi korak po tej predstavitvi je, da si boste to aplikacijo naložili iz primernih trgovin. In spet zgleda pa takole, recimo, na, pravi, lahko iščete revije, razdeljene so po disciplinah, ima zelo lepo vizualno podobo. Tole je recimo primer revij z področja biomedicine in zdravstveni ved.
lahko si jih sortirate po abecednem vrstnem redu ali pa po rangu revije, ki se prikaže pri vsaki reviji. Tako v vsakem trenutku veste, s kako revija, s kako jakosti v reviji imate za opraviti. Tudi v aplikaciji Browsing si lahko ustvarite poličnica. Zelo dobra funkcionalnost, kajti v aplikaciji je nekaj tisoč revij, vi pa pravzaprav spremljate nekaj deset. In ta aplikacija vam omogoča, da si ustvarite police, na katerih lahko shranjujete do 64 revij. Tele rdeče številke od zgore pomenijo število člankov, ki še niste prebrali in se to recimo na aplikaciji lepo vidi, sploh v mobilnih aplikacijah, boste vedno dobili občutek slabe vesti, da ste premalo delali. Ampak to je samo lahko spodbuda. Ne? Prav tako pa si lahko ustvarite bazo svojih člankov, ki jih shranjujete in si jih tudi uredite po različnih kategorijah. Te članke seveda, kot vidite, po teh gumbkih si jih lahko prenašate, kopirate, dajate preko socialnih omrežij v souporabo in preko maila pošiljate vašim kolegom. Da pa mogoče nekaj bolj za medicince, čeprav tudi drugi uporabljajo PubMed. Kar je pomembno, letos je PubMed ravno v času pandemije doživel veliko spremembo, prenovitev spletne strani in same uporabe, kar je pa seveda za vas pomembno, se pravi, oziroma za vse nas na Univerzi Mariboru. Tudi podobno kot z Google Scholarjem smo tudi PubMed povezali z našimi knjižničnimi viri. Kako to zgleda? Morate uporabiti tale spletno. Se pravi, standard spletni naslov je pravzaprav do te pošavnice, ko se pokaže vprašaj. Od vprašaja dalje je pravzaprav to koda Univerze v Mariboru. To vam pa omogoča tole, na? Se pravi, kadar boste dostopali preko tega, kadar dostopate preko normalnega linka, normalne povezave v PubMed, vam ne bo prikazal ikone celotno besedilo uma, ko smo videli že prej. Se pravi, kako to zgleda, na ravni članka se vam bo pokazala ikona celotno besedilo Univerze v Mariboru in to pomeni, da imate dostop s klikom na to ikono, dostop do polnega članka. Tudi tukaj boste videli več ikon, ki ponavadi pomenijo, da je, ali je članek odprto dostopen, prosto dostopen, kakorkoli. Včasih bo pa mogoče tudi samo naša, ampak skratka, več teh gumb, ko je, več imate možnosti, da prijete do polnega besedila. Mogoče nakratko samo o teh novostih, kot sem rekel, je PubMed doživel temeljito prenovo. Prej je namreč bil pravzaprav imel zelo zastarelo in časovno potratno podoba. Sedaj lahko že takoj na strani zadetka vidite abstrakt, povzetek. Tudi lahko citirate, prenašate seveda to v socialna omrežja, torej lahko citirate v teh standardnih načinih PubMeda, zapravi za medicino, AMA, MLA, pa tudi APA in NLM standarde in tudi te citate kopirate. Če greste z miško preko puščice, vam prikaže že povzetek naslednjega članka, kar vam tudi dosti krat kar skrajša pot. Mogoče je najbolj avtomatizirana zadeva, ki si jo lahko, ki vam lahko pomaga na en eleganten način pravzaprav videti, kaj vam je na razpolago, so te razširitve za Chrome in Firefox. Poudarjam Chrome in Firefox, čeprav so nekatere razširitve tudi možne za Edge. Mislim, da nihče več ne uporablja Internet Explorerja. In pa Safari za uporabnike Apple je pravzaprav sicer zelo dober brskalnik, vendar je zaprt za različne razširitve in zato poudarjam, da je to pač najbolj primerno in mislim, da tudi največ ljudi uporablja Chrome in Firefox. Tele ikonce vzgore označujejo tole različne razširitve, ki vam omogočajo
dostop do celotnih polnih besedil znanstvenih tekstov. To je samo pravzaprav en moj izbor. Zdi se mi, da so to tudi najbolj uporabljene tele razširitve. Obstaja pa je seveda še mnogo več. Ne vidim nič slabega v tem, da jih imate pravzaprav kar nekaj, kajti, kot boste videli, podobno, kot sem na začetku že dejal za Google, Google Scholar in Umnik, kombinacija teh vam bo zagotavljala, da boste pravzaprav prišli do, bo večja možnost, da prijete do polnih tekstov. Še enkrat, tako sem rekel, kolegica Brina je naredila raziskovalni vodič, v katerem so opisani ti, kako se dostopa do elektronskih virov, zato vam ni treba ugibati, kako se te stvari nadija. Obiščite to spletno stran libguides.ukm.si viri in boste videli za vsako nastavitev, za vsako razširitev, kako se nastavi in kako se uporabi, kaj vam prinese. Torej, poglejmo zdaj, kako to zgleda, recimo, če smo v PubMedu, ki podpira marsikatero razširitev in imamo nastavljene razširitve Libki Nomad in EndNoteClick. Za tiste, ki ste prej uporabljali Copernia, EndNoteClick je zdaj pravzaprav Copernia, ker ga je prevzel Elsevier in na ravni rezultatov vse te ikone pomenijo vaš dostop. Torej, vijolično je za EndNoteClick, tale zelena solzica pa je Libki Nomad. Podobno je v Scopusu in pa seveda tudi Web of Science. Pravi, to pokrite so tri najbolj obiskane baze in če imate nastavljene te razširitve, boste zlahka dostopali do tekstov, ki so vam na razpolago. Tudi Google Scholar ima svoj gumb, ki je v orodni vrstici. To je tudi praktično, ker ko brskate po različnih spletnih straneh, mogoče boste včasih tudi nekakih spletnih strani založnika, lahko kopirate naslov članka v tale Google Scholar gumb in vam bo pokazal, ali imate dostop do polnega teksta. In ker noben sistem ni perfekten, tudi tu, zato pravim, zagovarjam to idejo, da imate več razširitev in da uporabljate več načinov, kako priti do informacije. Poglejmo zdaj tole recimo en primer poizvedbe v Google Scholarju. Po logiki na desni strani vidimo, kje imamo dostop do celotnega besedila, ali je to preko našega celotno besedilo UM, ali je to preko same revije. Tukaj je pa en članek, ki pa nima nič, ne? Se pravi, tega pravzaprav Google Scholar ni odkril, niso odkrili tudi te male razširitve. Ampak, če je to isto poizvedbo, Holographic Strange Metal with Slowly Fluctuating in Translational Order, damo v Google, da? Zdaj pa Google lahko prije prav. Boste videli, kaj so trije prvi zadetki. Da? ResearchGate, Semantic Scholar, Archive. Torej, če gremo na prvi zadetek, pridemo v ResearchGate. To je tudi tisto, kar sem vam na začetku povedal, ne zanemarjate akademskih socialnih omrežij, veliko pomoč vam bojo. Dosti krat lahko pridobite kakšen članek, ki drugače ni na razpolago na naši univerzi, neposredno od avtorja. Tudi Semantic Scholar, ki uporablja precej umetne inteligence, ga je našel v nekem odprtem dostopnem arhivu. In to je ta odprti arhiv. Se pravi, našli smo članek, ki ga ni našel Google Scholar, ni ga v našem umniku, je pa najdljiv. Podobno je tudi za nekaterimi članki, boste mogoče naleteli na nek članek v revijah, kjer bo neka empirična raziskava, recimo, kjer so uporabili tudi kakšen anketni vprašalnik, ampak kot veste, v revijah so ponovadi članki vsebujejo rezultate. Redko kdaj boste naleteli na to, da bo ta recimo tudi kakšen anketni vprašalnik noter. Ne? Včasih se splača pogledati afiliacijo avtorja in potem na tej univerzi poiskati njihov repozitorij,
Ker dosti krat avtori shranjujejo dodatno, dodatno gradivo, ki so ga uporabljali pri izdelavi pri pisanju članka. In sem že večkrat naletel recimo ravno konkretno o teh anketnih vprašalnikih, da je bil kompleten anketni vprašalnik noter, kar vam je seveda lahko pomoč pri izdelavi vašega. Torej, zadnji del je namenjen raziskovalnim vodičem, o katerih je govorila tudi Mateja že, ali samo na kratko ponovil. Tudi naši raziskovalni vodiči so lahko eno dobro izhodišče kot en vaš portal, kjer lahko iščete informacije. Na. Tu imate prav tako iskalno okno za umnik. Zdaj trenutno še išče po starem umniku, s prvim bo iskal po novem umniku. Potem imamo tudi vse elektronske vire, ki se nahajajo v umniku lepo razvrščene po abecedi, označene so tudi ikone za dostope, vam lahko olajša. Potem, kar se mi zdi pomembno, sploh pa zdaj v času pandemije, ko smo zaprti vsi skupaj, na tej strani so objavljena naše izobraževanja. To so v bistvu kratka, polurna izobraževanja na različne teme. Kot vidite, ravno tukaj aplikacije in orodja, ki vam pomaga, ali posebej spoznajte Browsin, kjer se v bistvu vi prijavite na eno tako izobraževanje, ki je ob določenih dnevih in urah. Potem je tukaj tudi seveda tole, kar izpostavljamo naši najbolj priljubljeni vodiči, najbolj ogledani. Že prej sem povedal, da ima nekaj tisoč oziroma celo 12-13 tisoč ogledov v enem letu, kar je zelo veliko in to, kar je že Mateja povedala, tale svetovanje nadaljavo. Preko mailov seveda smo dosegljivi, to vedno. To sploh ni noben problem. Kadar gre za neka kratka vprašanja, je seveda mail najhitrejši način komunikacije. Kadar pa je zadeva malo bolj kompleksna oziroma je vaše vprašanje malo bolj kompleksno, pa postaja mail pravzaprav časovno potraten. Vsem pa tja se pošilja, kaj ste mislili, kaj bi naredili in tako naprej. Zato je včasih pogovor živo mogoče rešitev. In tole izgleda približno takole, kot je že Mateja pokazala, z gumbkom, s klikom na tale i, dobiste informacijo o strokovnem sodelavcu, ki vam lahko pomaga, sami izberete potem datum in čas, ki je na razpolago in se zmenite, dogovorite za srečanje. Še vedno pa izven tega obstaja, da se lahko tudi po mailu dogovorimo drugače in tudi nismo samo omejeni na Teamse, lahko tudi preko Zooma, tako da vam to spet priporočam. Toliko z moje strani, zdaj pa predajam besedo Jerneji. Hvala.